Matej, kdaj si začutili, da bi postali duhovnik? Nekako v osnovni šoli, že kot otrok, sem začutil, da bi postal duhovnik, ampak skozi otroška leta se potem to malo želje spremenijo. Nekako najbolj močno konc srednje šole, ob delu v župniji, sem vodil pevski zbor, sem bil animator, tudi voditelj oratorija in v nekem določenem trenutku sem videl, v bistvu, da najbolj ljudem lahko ponudeš, tako da oznaniš evangelija, skozi duhovniški poklice. Ne. Točno tisto, kar sem mogoče že v otroštvu čutil. Ne. In se mi zdi, bi sem tako močno prepričan, da sem šel kar do župnika pa rekel, jaz bi rad postal duhovnik. On se mi je začetku malo smejal, a ne, ker ni verjel. A ne. Ampak tako pol čez leta je šlo vse naprej. In kakšna je pot potem do duhovništva? Ja, to je bil že prvi korak, da sem se odločil. Potem pa sem napisal prošnjo novomeškemu škofu. On mi je potem odgovoril, da me sprejema. In sem se po koncu gimnazije v Novem mestu sem se vpisal na teološko fakulteto, na magisterski študij teologije, ki traja 5 let. Po 5 letih sem bil posečen v diakona in po enem letu, slabem letu diakonskega služenja, sem potem bil 25. junija 2016 potem posvečen v duhovnika. V tej župniji sem prisoten od 1. avgusta 2023. 15. avgusta pa me je novomeški škof prav uradno umestil za župnika v župniji Leskovec pri Krškem. Kje ste bili pa prej? Svoje prve duhovniške leta sem preživel 2 leti kot kaplan v župniji Kočevje. Potem je novomeški škof premestil v župnijo Toplice, Dolenjske Toplice, sem bil tam 3 leta in sedaj zadnje 2 leti sem preživel tudi kot kaplan v župniji Šentjernej. Kakšna je razlika med kaplanom in župnikom? Med kaplanom je tako, da kaplan v bistvu pomaga župniku, ima malo manj odgovornosti. Mogoče kaplan bolj skrbi za mladinsko pastoralo, za mlade, za varuha. Župnik pa mora skrbeti za vse. Če sem recimo kot kaplan rekel, kar pogovorite se z župnikom, ne, zdaj tega tle ne morem narediti, ne, vse kakšne pritožbe, pa tako in tako vse sorte stvari, pač vse se obrača na župnika in vse pol se na župnika pol obesa, a to je župnik, rekel župnik, župnik. Kot kaplan se lahko pa zmeri malo ozadje pomakneš. Po imenovanjih je tako, da recimo nek duhovnik, mi smo zdaj v Leskovške dekaniji, ki so združene župnije, lahko en duhovnik pač postane dekan. A ne? To pomeni, da je tisti, ki je odgovoren za celotno dekanijo. Mi imamo prodajansko, naše dekanije nosi ime po Leskovcu, torej Leskovška dekanija. Če pa je potreba v novomeški škofiji, da bodo pač potrebovali nekega škofa novega, mogoče ne vem, čez 25 let recimo, ne, pa potem nekega duhovnika, seveda nekega župnika, pač posvetijo za škofa. Kako skušate graditi skupnost med verniki, recimo zdaj v tej zgrajeni skupnosti, kjer ste prisotni? Znotraj te župnije je zelo velika, je več krajevnih skupnosti, ni samo krajevna skupnost Veliki Podlog, ampak je tudi več vasi. Mogoče najbolj za sodelovanje vasi, recimo, kako sodeluje recimo pri skrbi za cerkev, za njihove podružnice. Tukaj imamo 9 podružnic, plus še župnijska cerkev. Najbolj vidim, da se gradi takrat, ko so recimo kakšne žegnanja. Tudi tukaj recimo prosvetimo Nikolaju, a ne? Ko ljudje pride skupaj, ko se nekako vse zmenijo, tukaj imajo prav razvrščeno, ena vas skrbi za ta prostor tukaj, eni za oltar, eni za tako zakrašenje. Ne? To sodelovanje med vasmi recimo, že samo po sebi, ker se ob cerkvi nekako počutijo skupno, ne? Pač to je naša cerkev, ne? Tudi poskrbijo za to. Ne? Tudi ta cerkev svetega Nikolaja ni župnikova, a ne? Jaz pridem pa grem. A ne? Ljudje tukaj, ki ostavijo v tem kraju, bodo rekli, ha, to je naša cerkev, na njo smo ponosni, za njo bomo skrbeli. In se mi zdi, da tudi cerkev je en tak lep element, družbeni, ki združuje skupnost skupaj, tudi to krajevno skupnost, Veliki Podlog. Danes imamo torej cerkev svetega Miklavža. Tako. Koliko krat na leto pogrešujete?
Zdaj za enkrat, tukaj sta dvakrat na leto sveti maši. Ena je prav na sam god, na svetega Miklavža, svetega Nikolaja, 6. decembra. Druga sveta maša je pa na nedeljo blizu, na žegnonsko nedeljo. Bi bil zelo vesel, če bilo kaj večkrat, ker je pa zelo lepa urejena cerkev. Ampak to se mora pač ljudje odločiti, da bi bila cerkev večkrat v uporabi. Tudi, ne. Kateri trenutek v vašem življenju duhovnika vam je do tega trenutka najlepši? Da se ga zelo radi spominjate? Najlepše se spominjam začetka, torej mojega duhovniškega posvečenja, tistega prvega trenutka, pač novomeška stolnica, ki je bila nabito polna, še nikoli nisem videl tako nabito polne, ljudje, ki so molili, ki so peli, pač, ki se vidi, da ljudem nekaj pomeni, da imajo nove duhovnike, to je bil nekako najlepši trenutek. Drugi, mogoče moja nova maša, ki so me sprejeli v domači župniji, ki se reče čuti ta molitev pa povezanost tistih ljudi, s katerimi sem bil povezan že v otroških letih. A ne. Drugač pa vsak trenutek kot duhovnik je v bistvu lep trenutek, a ne, srečen trenutek, ampak tudi, tudi življenje ni vse srečno. Ne. So tudi veseli, pa tudi žalostni trenutki in dogodki in pač vse to sprejemamo. A ne. Po neki božji previdnosti, pa zaupamo v božje roke, da nas bo prav vodil. A ne. In to je najlepše življenje, da znaš vsak trenutek sprejeti v neki polnosti. A ne. Kaj pa družina rekla, ko ste sporočili, da boste šli v duhovniški poklic? Ja, niso bili čisto, tako bom rekel, malo so bili prestrašeni. Predvsem joj, a bom naredil šolo, ne bom naredil, to je taka težka šola in tako, ampak pol na koncu so sprejeli. Nisem iz neke take, bom rekel, oddaljene družine, mi smo vsako nedeljo hodili v sveti maši, molili pri mizi ali pa recimo v oktobru pa za rajne in tako smo molili tudi rožni venec, praznovali svete večere. Vključeni smo bili skozi v župnijo, ne, tudi moji stari starši zelo. Ne. Ampak kljub tomu je bilo malo presenečenje, ker niso pričakovali, da bi šel za duhovnika, čeprav so pa vedeli, da nekaj ta fant je malo tako veliko v cerkev hota. Tako, ne. Lepo je bilo sprejemati tudi sorodnike in ostale, tudi vaščane recimo, ne, ki so me podpirali, pa hkrati spremljali na tej poti. Kaj pa zdaj pravijo? Zdaj so pa zelo veseli. Zdaj so pa zelo veseli, predvsem vsakokrat tudi, ko pridem domov. A ne. So bolj hvaležni za tisti trenutek, ko pridem domov, pa tudi, če pridem samo za pol ure, a ne, se mi mami recimo zmeri zahvali, ko sem prišel, a ne, tako da je zelo lepo slišati, ne, da si zmeri dobrodošel na svojem domu, čeprav smo že enkrat rekli, z Bogom hišica očetova, ampak je še zmeri tvoj dom, a ne, čeprav tudi župnija je moj dom. A ne. Glede na to, da živimo v zelo hitrih, izjemno polnih časih, kako združujete te tradicionalne verske prakse z sodobnim življenjem? Zelo težko. Zelo težko, ker jaz, če sem se odločil recimo za duhovniški poklic, bom rekel, 14 let nazaj, a ne, je bila takrat situacija glede vere, glede cerkve čisto drugačna. Zdaj je cerkev in vera dosti bolj preganjena. Čeprav ne tako, kot recimo na vzhodu, v muslimanskih državah, tako miselno zelo, a ne, ne bo to od strani države, recimo glede verske svobode ali glede medijskih dogajanj in tako naprej, se mi zdi vera zelo potlačena, a ne, torej, če si veren, že rajši boš tiho, a ne, kot da bi se javno izpostavil. Čeprav je naša država posejana za cerkvami, a ne, pa daje vides nekih katoliških ljudi, ki tukaj živijo, podtalno pa zelo, zelo ateistična. Ne. In se mi zdi, da ta tradicija, ki je v bistvu v ljudeh, ne, se mi zdi, da včasih ostane samo pri blagoslovu velikonočnih jedil, a pa recimo še pri jaslicah zaenkrat, ne, ki več pa ne gre. Ne. Torej, sodoben človek, ne, nekaj išče, hrati pa po nečem hrepeni, bi pa rad od za vsakega želimo, ne, da bi res spoznal ta osebni odnos do Boga, da bi videl, kaj mu Bog v bistvu nudi v sodanjem življenju.
da bi spoznal, da tudi prek tega vsakdanjega dela, ki ga opravlja, lahko tudi on postane svetnik, ne? In da pač Boga bo zmeraj čakal. Ne? In jaz vsak dan, ko molim brevir, ko molim, v bistvu molim za svoje župljane, vse, ne bo to za verne ali pa neverne, za tiste, ki grdo govorijo ali lepo govorijo, za tiste, ki preklinijo ali pa znajo izreči pohvale, tudi za druge vere, pa za vse, ki živijo na tem področju moje župnije, jaz molim vsak dan. Ne. Čudežev ne morem narediti, jaz jih ne bom mogel spreobrniti, ne, ker Gospod Jezus je tisti, ki spreobrača, so pa moja vrata zmeraj odprta za v bistvu vsakega, ki potrebuje pogovor, ki potrebuje pomoč ali pa kakršnokoli duhovno podporo. Kdaj se ljudje ponavadi obrnejo k Bogu? Takrat, ko nekaj rabijo. Je to prav? Ja, v tistem trenutku je. Ker ti vse pač se zamaje, ko več ne veš, kam lahko greš, ti stane samo še Bog. Je prav, seveda je prav. Ne? Ker iščeš v tistem trenutku vse. Ne? Mnogi pač grejo v kakšne vzhodne stvari, v kakšne bio in tako naprej. Plačajo zelo veliko denarja. A ne? Molitev je brezplačna. Gospod Bog tu čaka tvojo molitev, da jo dvigneš v nebo. Več tega spoznanja, če bi ljudje se zavedali, ne? Tudi kakšne moče recimo v Svetem pismu, v Božji besedi, bi bilo več duhovnega zdravja v bistvu med nami. A ne? Kaj pa mladi? Kako sodelujete z njimi oziroma jih spodbujate k življenju v veri, v verski skupnosti? Ja, mladih v župniji je zelo, zelo veliko, ampak se zelo redko srečamo, ker mnogi pobir mi pač rečejo adijo, jaz sem opravil, lepo se mejte tukaj, ne? Mogoče se vidimo pri krstu svojega otroka pa nekaj takega, ne? In zato mnogi rečejo, sem opravil. Ampak so pa mogoče, in jaz verjamem, da je veliko takih še, ki nekaj iščejo in zelo cenim te trenutke, ko se srečujemo v petkih zvečer v mladinskih srečanjih. Mogoče ne se tam res 13, 15, ne? Pa so res mogoče še 9. razred ali pa prvi letnik srednje šole, ampak tako cenim te debate, ne? Ker pač vidim, da jih zanimajo stvari in sprašujejo in še sprašujejo. Ne? Res mogoče včasih telefon malo premami ali pa tako, ampak pa da bomo zdaj to pustili, ne, pa se pa pogovarjamo. Ja, ta pogovor, to iskanje se mi zdi najbolj vredno. Ne. Drug z drugim, tudi jaz veliko se od njih naučim, ne sem, da jaz njih poučujem, ne. Tudi jaz veliko zvem od njih. Kaj si želite na dolgi rok v tej župniji? Jaz si želim, da bi bili te ljudje, ki živijo v tej župniji, ponosni, da tukaj živijo, da bi bili res rekli, jaz sem ponosen leskovški župljan, katoličan in da s ponosem pripadam tej župniji, da se ne bi nekaj skrival, a ne? Ampak pač jaz sem katoličan, jaz sem leskovčan, to da najprej ta krajevna pa tudi verska pripadnost. Kakšen je za vas dober katoličan? Ja, dober katoličan je tist, ki se zna obrniti k Bogu, ki zna moliti, predvsem pa, da ja, da živi po Božji zapovedih. A ne? Predvsem dobro katoličan upošteva Gospodov dan. To jaz velikokrat svojim župljanom govorim, a ne? Da Gospodov dan si ne pusti tu krst. A ne? Ker velikokrat nedelja, aha, bomo imeli mi zase, družine in tako naprej. Bog bo že počakal, se v cerkvi je tudi pri miru. Ampak ker mi kot ljudje smo pač bitje praznovanja, ne? In nedelja je nekaj najlepšega, ker pač pride več ljudi skupaj, a ne? Pa je un, pa je tretji, pa četrti, pa sva različna po starostih, različna po vaseh in se dobimo vsi skupaj in vsi skupaj molimo. A ne? Ker in na koncu, recimo, če rečem en namen, zakaj bomo danes molili, recimo, če to moli 200 ljudi, eno zdravo Marijo, za en določen namen, mislim, to je zelo močno, a ne? In se mi zdi ta povezanost, da mi pridemo skupaj v nedeljo, zelo, zelo močno. In bi želel čim večjim svojim življanjem, da res poznajo to lepo. Tako kako lepo je pač biti skupaj. Če pridejo sedaj to nedeljo k maši, kaj bodo doživeli? Doživeli bodo lepoto, povezanost, lepo sodelovanje, recimo lepo petje. Predvsem pa mislim, da ta
neko Božjo navzočnost. To pri vsaki sveti maši, da živimo. Ne? Da je Bog tam navzoč, da se skupaj, jaz kot duhovnik in Božje ljudstvo, da se znamo obrniti proti Kristusu, pa ga res prosimo drug za drugega. Res tudi ne vem kot duhovnik, v kakšnem stanju so moje župljanje. Ne? Eni zelo, mogoče ima kakšno težko obdobje, mogoče se kdo tukaj doživlja neko izgubo, po recimo moža ali žene, nekdo doživlja recimo veselje ob rojstvu otroka ali pa po opravljenem izpitu. Ne? Vse to smo mi, ne? Ampak smo vsi tudi grešni, zato moramo znati včasih tudi potrkati se po prsih, ne? In priznati, pač jaz tudi nisem popoln, a ne? Zato Gospod Bog pač pomagaj mi, ne? Da boš iz mene naredil svetnika, pa da smo pa nekoč lepo srečali v nebesih. Župnik, potem mogoče še ena taka lepa sklepna misel z vaše strani? Ja, bi mogoče jih so usmeril na zavetnika te podružne cerkve svetega Nikolaja, ki je bil znan po svoji dobrodelnosti, po svoji dobroti, ker je znal deliti, ne, tako kot tudi Slovenci poznamo, ne, ker se obdarujemo in tako naprej, da bi znali mogoče drug drugemu nameniti ne toliko materialni stvari, ampak mogoče te človeške bližine, da vidim pred seboj obličje, da se z njim pogovarjam, predvsem tega posvečenega časa, da se jaz vzemem čas drug za drugega, ne? Ker ni potrebno veliko, da je nekdo srečen, ampak samo, da si tam, pa da se nasmehneš, pa da mu nameniš kakšno dobro spodbudno besedo, mogoče ga glih takrat rabi. Ne? Hvala pa, da se dobro. Hvala za to.